Servus, brati, jaz sem Luka Markošek, danes gremo na Primorsko. Za kaj spet? Tudi sam nisem čist zihar, ampak gremo. No, mi smo zdaj se malo ustavili, zdaj gremo malo naokoli in da malo updatam, zaspal sem ko pes. sem prej med snemanjem zaspal, tako da sem snemal pa spal zraven. Tako da, ok, zdaj gremo, ne vem, pač malo naokoli, pa upam, no, kak sladoled malo dobo.
Prišli smo malo, da si pogledate na obalo v Kopri in gremo na člansko tekmo makedonsko, da bom še tu malo posnel, tako da gremo še to. Ok, zdaj smo pred dvorano in gremo malo tekmo gledati. Bravo, Roman! Ajde. Okay, žal mi je, da nisem prej vlogil, nismo prišli domov. Z meni sem se dom pri babic prespal v Zagori. Tako da, ja. Danes imam več kaj vlogati. Zvečer pa je bilo fajn. Upam, da ste vi uživali. In hvala lepo, kar ste gledali. Če vam je bilo všeč, lajkite in subscribejte se. In se vidimo naslednjič. Adio!